та рюкзак. Ман сабо сам за тоа далак дан стоја унутре. Почена гума е. Зеле сам опазил ше та байк, тако да немам шо зурму, ампак грем пеми. Grem pred šolo na Šmaretno, to je na, to je v bistvu en hrib v Kranu, ki je tako dosti hitro se gor pije pa dol. In upam, da nam v šolo zamudil, 41 imam bus. Danes gremo biatlon gledati, ima moja ženska šprinta, ko ima, ne vem, ne spremljam tega športa. Čeprav mi gre še vse na živce, da ko imamo tam, potem nam smo do konca tam, ne vem, zaradi tega, da nam gužijo v busu, pač. Kaj fora? Zdaj, kdo si to spomnil? Hotel sem gor timelapse snet. Po moje bi tu dobro ratal, ko sem pozabil v nastavek za gor. A vidi, stojo pa že vse sem postavil in klej gor bi mogel biti nastavek. Točno tukaj. V bistvu ga bi mogel dati pod kamero, ki ga imam skozi. Sam sem ga dal doma dol, ko mi ni kamera stala. In zdaj sem brez njega. Kako sem lahko to pozabil, no? Ok, mogoče ena stvar, ki jo glih ne razumem. Zakva? Je bil prej v sedni sonce. Zdaj, ko sem se pa jaz to spravil snemat, je pa oblaček. Mislim tako, sej valjda je boljš snimati pa fotkati v oblačenem vremenu zaradi mehkih sen, ko niso vne trde od sonca. Ampak še vse ne bilo po moje gor lepše, če bo sonce. Pa isto timelapse bi lepše ratil. Mislim, zdaj se moram spomniti prvi, kam bom dol spoh snimati, da bo dobro ratil. Iz tukaj lahko vidite, koliko je to mehen hrib. Tam gor je že cerkev in začenja se gozna potka. No, v glavnem, jaz sem že skor gor. Če kele pogledam, ta pot gre gor na cesto, kjer lahko tudi gor prideš, pa greš pa kle gor. Pa imaš kot eno tako bližnjo. Ne vem, meni je bolj pogmajen hodati, kot pa po cest. Pozor, hud pes. Ne vem, no, jaz še ben ga nisem videl. Stari, ko sem pa jaz drvar, to je pa noro. Falu sem pot. Gremo nazaj, ki sem jo falu, pa pol nazaj dol. Zdaj imam sam še 19% baterije, tako da se vidimo doma. Ja, zdaj tako, a ne. Spomnil sem se, da doma še nisem nič jedil, tako da se grem hitro ene jajce na oko narest, pa eno kavo si grem narest. Potem pa že počas modil v šolo, ker imam že spol ure bus in upam, da ga nam zamudil, če ne mogu s kolesom do avtobus na glavne. Vse ne vem, kaj bolj. Drgač, a ne, se mi pa že malo oran komodi, ker je ura 6 čez 11, jaz imam pa 15 čez 11 avtobus. Tekma letošnje sezone, po treh nastopih vodi Nemka, Vikova. Najboljša Švedinja je letos Persano, odlična je pa tudi Avstrijka Hauserjeva. To so kandidatke za zmago danes. Prišli smo na poklutko. Polka, kukar ga češ. Glih je povedal, da je sam še 5 minut do štarta. Grem probati, kaj do štarta prijati, pa kaj posneti.
Gledal sem celo tekmo, nisem mislil, kar so govorili, da je nama. Meni je bilo dosti zanimljiv, prvič v lajfu, da sem tole šel, pa da sem fotkal gore. Da, v klubu še poznam, kad sem bil v kombinatorc. In smo dosti kaj tle gor laupa. V glavnem, kar nisem povedal tam. Prva je bila Švedinja Oeberg, druga je bila Francozinja Simon, tretja je bila pa Italijanka Vierer. Slovenke so bile pa od 69. do 71. mesta. Tudi ko pride na tej točki, ti je prvi rekel, hvala, ker si pogledal video, mi dva se pa vidva v naslednjem.